ste glasniki, nekakšen vodja nove Olimpije. Ste njen glavni igralec na igrišču, vodja v garderobi, mislim, da se ne motim, tudi športni direktor kluba. Ste nekakšen multipraktik v navednicah in marsikdo vam to učita, te mnoge funkcije. Kdaj pomislite, da ste si preveč bremena naložili? Pa ja, jaz moram nekaj pošten povedati. Meni Olimpija vzame cel dan zdaj. A sem si ga jaz to naložil ali so mi ga tudi drugi malo naložili, to ne je pomembno. Jaz zelo rad in z veseljem sem za to Olimpijo cel dan na razpolago in dokaj časa me bo to veselil, tudi bom, ker velika večina nas je tukaj nekaj celo za ston, vsi ostali pa zelo za malo denarja, tako da neki privat interese ne morete očitati nobenemu, tako da kar se pa tiče teh igralcev in ljudi, ki so v klubu, predvsem igralci, športen del, jim moramo pa dati vsem sam kapa dol, ker to, kar oni so naredili teh 4 leta, to so odrekanja, pri teh letih je tudi zelo težko se tako dnevno pripravljati na trening pa na tekmo, tako da samo kapa dol, ne moramo se pogovarjati o nobenih drugih stvari. A imate v klubu narejeno srednjeročno in dolgoročno strategijo razvoja kluba? Ja, mi smo imeli srednjeročno, pa verjetno ni nobeden v klubu mislil, da bo v 4 letih prišel v prvo ligo. Tako da v klubu srednjeročne pa dolgoročne. V nogometu pozabite v teh strategijah. Samo nogomet se igra iz danes na jutri. Danes si zmagal, jutri zgubiš, si za nič. Jutri zmaga, si dober. To se pravi, mi moramo gledati do sezono 2009-2010, tukaj pridati v Evropo, kar je nas cilj. No sej, ravno to sem hvala vprašati. Si lahko klub z imenom Olimpija sploh privošči, da ne cilja na naslov državnega prvaka? Javno. Zdaj, če gledamo, da si nakopljamo veliko pritiska, če pogledamo realno, kje smo, je to nerealno govoriti. Ampak, če pa veste, kjeri ljudje so v klubu, je pa vse kar to, da ne ciljamo na državnega prvaka, s temi ljudmi se brez veze pogovarjati. Bo Milan Pavlin za časa svoje karijere še kdaj igral evropsko tekmo v dresu Olimpije? To bi se zelo čudil, ampak nikoli ne reci ne, ker že tole danes, kar se dogaja, bi pred 4 leti rekel, da je verjetno nekdo bolan, da se to dogaja. Ampak to je nogomet. No, medtem, ko ste vi tekali po blatnih vaških igriščih v teh letih, če se lahko tako izrazim, se je v Ljubljani rodil Interblok, v katerem ste, vsaj v javnosti lahko videli, ste se začeli cediti med in mleko. Neka povsem druga zgodba. Kakšno je vaše mnenje o tem klubu danes in kakšno je bilo takrat, ko se je zgodba začela, koliko se je spremenilo? Mislim, jaz v Interbloku lahko sam rečem, da ljudje, ki imajo denar in prijo nogomet, je sam lahko pozdravimo. Jaz njihovih notranjih zadev premalo poznam, da lahko govorim. Imamo pa par igralcev, ki so bili tam in so zdaj pri nas in imamo zelo dost realno sliko, kaj se tam dogaja, tako da ne bi šel te stvari, te igralci so zelo veseli, da so pri nas in mi smo veseli, da imamo konkurenco v Ljubljani in ta konkurenca nas bo naredila sam še boljše. No, ampak zgodba o morebitnem združevanju Interbloka in Olimpije se le vlekla nekaj časa. Glavni pobudnik je bil v bistvu gospod Janković, ljubljanski župan, ampak do realizacije ni prišlo. Vi ste v bistvu čisto na začetku tudi javno ene par izjav dali, da vidite to kot neko normalno pot, da se bo ta kluba združila. Potem se je plošča čisto obrnila, me zanima, kaj se je zgodilo. Ja, to javno, da se bi mi združili, ne, ampak jaz sem vedno rekel, ne, da ta Olimpija potrebuje človeka, ki ima denar in da pride v klub pomagati športnemu delu, da klub lahko funkcionira, ker vse skupaj to stane na zelenici, še najmanj izven kluba, vse to, mislim, izven terena vse to stane. In jaz sem vedno izjavil, da bi bil zelo vesel, če bi gospod prišel k nam, da bi pa Olimpija bila Olimpija, Interblok, to pa nikoli nisem noben zavzemal. To pa kdor to govori, je ne resnica. Edina resnica, ki je to, da bi mi zelo radi videli takrat, da bi ta človek ne prišel v Ježico, ampak v Olimpijo. Uh-huh. A ne? In tako se je rodila ideja. In noben inač obrnil plošče, ampak to je bila ideja in zadeve niso šle po tej poti. Pač normalno. Dva, ki hočeta narediti posel, se pač zmenita ali pa se ne. In mi se nismo zmenili. Ne? Na silo pa v današnjem svetu, sploh v športu, z duševnimi stvarmi oziroma s čustvi ne gre. Koliko ste imeli vi osebno kontaktov s Pečečnikom?
ogromen kontaktov in dobre kontakte, tako da takrat je bilo malo nesporazumov, ampak to je že zdavnaj pase. Danes imate kakšne relacije? Ja, on je meni potekam čestitev, uvrstitev v prvi ligi in to je to. Kaj vi osebno zavidate črno rdečim sosedom in kaj mislite, da Joc Pečečnik zavida vam? Jaz, če bom pošten, jaz njim ne zavidam ničesar. Vse to, kar oni imajo, sem jaz doživel ne enkrat, velikrat, tako da bi jaz njim nekaj zavidel. Jaz sem vesel, da bi oni šli v Evropo letos, da bi Ljubljana igrala Evropo, ampak v Ljubljani. Mi igramo pa Evropo v Domžalah ali pa v Celju. A ne? In pol bolj, da ne greš. Ne? Tako da, kaj oni nam zavidejo, morate pa njega vprašati. Jaz mislim, da tudi on nima nam velik za zavidati, razen zvesti Green Dragons. Zdaj je zgodba očitno končana, drugo leto bo mestni derbi. Tako. Kakšen bo ta mestni derbi? Vrhunski. Naši igralci ne morejo dočakati tega derbija. Bo dovolj nabojev v zraku? Upajmo, da bo prvo kolo derbi Interblok, drugo kolo pa da gremo v Maribor. No, brez dvoma bo dovolj naboja na novičnem večnem derbiju. Bo ta rešil slovenski klubski nogomet? Siguren. V ponedeljek nas je že delegacija združenja obiskala in so tudi sami izjavili, da se bo na kolo sigurno povečalo 1000-1500 gledalcev na tekmah, tako da je to za slovenske razmere kar velika številka in te velike derbi bojo tudi v medijih in ljudi, zanimanje ljudi bo sigurno veliko večje kot danes, ki so na igriščih po 150-350 gledalcev. To je v bistvu tudi za Slovenijo so take mizerne številke, da je to treba in to se bo spremenilo z julijem. Ni skrivnost, da ste z Zlatkom Zahovićem zelo dobra prijatelja. Obenem sta tudi pomembna človeka dveh skoraj že spet v navednicah sovražnih klubov, velikih rivalov, vsaj navijači tako čutijo. A boste za voljo ohranitve tega rivalstva mogoče odkopala kakšno bojno sekiro, vsaj za medije pa malo povečala, malo raznela strasti? To sigurno. On je meni že v ponedeljek prinesel novico v Ljubljano, da mi čestita, ampak da od zdaj naprej sem njegov sovražnik. Moja stvar, moja beseda nazaj je edina to, da se ne želi sovražnikov kot sem jaz. Tako da mi dva smo v bistvu od prvega dne, ko smo prišli na drugih bregovih. To pa še ne pomeni, da ne bova kdaj tudi pijačo spila skupaj in pila kavo. Maribor je s prenovljenim štadionom in dobrim pozicioniranjem v zavez Štajerske je naredil velik korak naprej. Malo se je kar odmaknil kot klub od slovenskega povprečja. Kaj Olimpiji v tem trenutku manjka, da doseže to raven? Samo štadion. Jaz mislim, da imamo mi vse. Mi imamo športen del zelo dobro pokrit, zelo dober. Imamo super navijače. Imeli bi tudi veliko večje število gledalcev, ker če bi imeli nov štadion, bi lahko prišli v familija z otroci. Zaradi tega mislim, da nam manjka samo štadion, ki pa naj bi bil junija 2010. In če se bo to zgodilo, bo Olimpija tudi kar čez noč preskočila za dve stopničke, ne samo v smislu športa, ampak tudi v smislu financiranja kluba, ker vi morate vedeti, če imaš ti 1500 kart prodanih ali pa 5000, je to ogromna razlika tudi v financah in ti greš iz milijona že zaradi prodaje kart na 2-3 milijone. Ne? In potem je to čist drugi budžet, to, kar ima zdaj Maribor. In če so pri navijačih, približno 1000 olimpijih navijačev je spremljal bolj ali manj redno to pot Olimpije do prve lige. Ampak Olimpija, kot stara Olimpija, je imela veliko več navijačev. Kam so se oni izgubili? A so bili tako razočarani takrat, ne verjamejo te zgodbi? Kako bote ti navijači nazaj pridobili? Ne, to ne. To ne, da so razočarani. Samo ne igramo za Bežigradom. In te ljudi je treba privabiti na štadion v Šiško, kjer nikoli niso hodili. To ni tako enostavno. In privabili ga bomo s tem, da bomo v prvi ligi igrali vidno vlogo z rezultatom, da bo spet prihajal nazaj, pa potem na nov štadion, ker morate vedeti, da oni so celo zgodovino hodili tukaj za Bežigrad. To so nam vzeli in tega ni. Čeprav bi še vidite danes, bi še lahko igrali in zaključili to zgodbo na tem štadionu.